Živjo in dobrodošel ponovno na moj YouTube kanal. Po dolgem času se spet vidimo. Se nahajam na Svetem Urhu pri Ljubljani. Sveti Urh, obnovljena, ne vem, po moje, da tam nekje 2008, 2007, ne vem, mogel bi si pogledati točno. V bližini cerkve je tudi mežnarija, zdaj je čist prenovljena, obnovljena, tudi jaz še nisem bil noter, odkar so to naredili. Si bom šel pa malo pogledati, kako in kaj. Videl, 15 let me ni bilo tukaj gor, kljub temu, da sem tukaj bil včasih kar dostkrat s kolesom. Zdaj pa se pravim, že ene 15 let nič. To je to, pridite si ga pogledati. Čau, se kmalo vidimo.